ups, to ni dobro, dajmo ga izklopiti, da ne bo prevroč. A ima ta za pošpricat? Nima. Ja, se je oni skozi sam rukav likov, ne? Včeraj smo ugotovili, da Miha Deželak razume ene stvari. Živjo, jaz sem Nataša, sem mama treh otrok. Vsak dan se ukvarjam z istim problemom. To je, kaj kuha za kosilo. Ne, samo dejansko je to problem. Le kdo se oglaša? Niti nimaš občutka, ali si, ali nisi. In ja, na tleh. Razumem. Je rekel, razumem. Mi smo včeraj najdel še enega moškega, ki razume. Tako kot ti. Aha. To je duhovnik Martin Golob. On je imel včeraj vlog na to temo. Dobar dan, voščim. Delo koga je likanje? Jaz mislim, da za vsakega človeka. Sej, če hočeš približno lepo biti oblečen in da ne izgledajo tvoje cune na tebi, kot da bi krav iz rit potegnil, pa moraš biti zlikan. In malo manjkrat se kaže moški tega poloti. Ja. Pa vendar ni slabo, da človek dela vse stvari. To je tudi osnova. Osnova duhovnega življenja. In Miha, danes bomo preverili, koliko si kaj poduhovljen. Likalno desko smo ti zrihtali. Razumem. Aha, tle, likalnik, najprej ga moraš vtakniti not, ne? A ja, čakaj, ups, to ni dobro, dajmo ga izklopiti, da ne bo prevroč. Nizka je. Zakaj pa tako nizka? Naša je do takole, da normalno postaviš. A ima ta za pošpricat? Nima. Zdaj lahko vidite, da je res orang zmečkana, ne? Tako da. Ampak še pred tem pozorno poglej video. Neč ne delaj, poglej se. Okej, dobro. Dobar dan, voščin. Dobar dan. Vih med likanjem ste me dubel. Okej. Ej, lepo se mejte in se vidimo. Tvoja naloga pa je, da probaš čim bolj poustvariti njegov video. Se pravi, to, kar je povedal in to, kar je počel. Čim bolj poustvariti. Se pravi, pogledal si lihkar, zdaj pa začneš. Drage dame, žene, mame, jaz vas razumem. Jaz vas razumem. Za marsikoga je to drobno, majhno delo likanje. Ampak, ko se pa tega lotiš, pa da ne znaš, pa ko vidiš cel škaf unega perila, pa veš, da to ni lahko. Da imaš likalnik v roki in zlikaš in narediš nekaj dobrega in s tem pomagaš svoji boljši polovici, svoji ženi, da narediš nekaj dobrega. Ne pa, da je srajca taka, kot da bi kravi zrit pogledala, tako kot tale recimo. Ne? Tle je sicer drugačna srajca. Pri nas včasih tudi v cerkvi poslušam zgodbe možakarjev, pa govorijo pa to, pa ono, pa tretje. Ampak nisi mati Terezija, a veš, loci zadeve, zavihi rokave, pa pokaž, da je treba srajco fejs nategant. Pa prijete vi domov iz gostilne čist mečkani v faco, ne? Jaz pa doma, mislim, ženske pa doma garajo. A je to v redu? A je to v redu? To je treba delati, to je, veste, kako kur je to? Ljudje se zamislijo, zdaj pa obrnem. Likati je treba znati. To, tam si človek ta prav. Ker znaš trajico tudi zlikati. Se prav, začni po osnovah. Jaz si naštimam musko zraven, ne? Jaz potem plešem lahko zraven, jaz se veselim, jaz se zabavam. Dajte si video spot ozadi, kakšno fajn rave komad. In vas bo zagrabil, da boste zagrabil vi tole mašinco v roke in potegnil gor pa dole ne trikrat, da bo srajca taka, ka mora biti. Zdaj sem se odločil, da bom tudi jaz vloge snemal. Ni važen, kaj delaš, kaj si, ampak važen je, da ga znaš prijeti v roke. Hvala lepa. To sem bil jaz, Miha Deželak, kralj likanja. Več pa lahko slišite na radio1.si.